Dobro, spoštovani svetniki, spoštovane svetnice, pričenjam s prvo izredno sejo občinskega sveta občine Raven na Koroškem. Po točko 1 ugotavljamo sklepčnost, 22 prisotnih. Po točko 2 potrjujemo dnevni red, ki ste ga prijeli s sklicem te izredne seje, torej dve točki dnevnega reda in dajem v razpravo ta dnevni red prve izredne seje. Če ni razprave k dnevnemu redu, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje predlagani dnevni red prve izredne seje občinskega sveta občine Raven na Koroškem. Kdo je za? Enaindvajset za. Kdo je proti? Nič proti. Sklep je potrjen in dnevni red potrjen. Prihajamo na točko 3 od dveh današnjih točk, torej predlog odloka o programu opremljanja merilih za odmero komunalnega prispevka za območje stanovanjske zazidave kot le 3. V tej točki predlagamo, oziroma predlagam kot predlagatelj, da spremenimo oziroma spremenimo nov odlok in ustvarimo nove osnove za odmero komunalnega prispevka. Torej postavljamo merila za odmero komunalnega prispevka, ki bodo veljala, vkolikor bodo sprejeta, kot je sooblikovan predlog, zgolj na območju občinskega prostorskega podrobnega načrta, ki se imenuje odlok o zazidanem načrtu za stanovanjsko zazidavo in bencinski servis kot le 3. Torej za to geografsko zaokroženo območje predlagam, da sprejemo poseben odlok, odlok o programu opremljanja. To pomeni, da kolikor bo sprejeto, seveda bo za ves teritorij izven tega območja kot le 3 veljal dosedanji odlok, oziroma velja dosedanji odlok, ampak skoraj ta odlok predvideva, da to posebno področje uredimo na podlagi drugih meril kot pa ostalo področje. Takšno ureditev smo občini ravno enkrat že imeli, sicer za področje ZGO-ja smo sprejeli poseben program opremljanja, oziroma ta posebni odlok o drugih merilih za komunalni prispevek. Vkolikor danes potrdite tega, bo pa to edini odlok v občini Ravne, ki bo veljal torej za to posebno območje. Zakaj predlagam, da torej spremenimo ta merila in kriterije za odmero komunalnega prispevka? Najprej povem so, da predlagam, da povišamo torej odmero komunalnega prispevka glede na obstoječi odlok, ki velja torej izven teritorija občine in ne v kotlah 3. Iz več razlogov. Glavni razlog je, da je komunalna oprema na tem področju kot le 3 nesorazmerno draga, glede na obseg področja, ki ga kot le 3 obsegajo in stroškovna cena tega območja približno znaša 19 tisoč evrov na samo parcelo, bo občino ostala ta komunalna oprema. Medtem, ko obstoječi odlok, ki velja, kot rečeno, in bo ostal v veljavi za ostalo področje občine, predvideva tu, da ne glede na to, da je 19 tisoč evrov strošek komunalne opreme, komunalne prispeve kot protivtež temu stroško znaša 5713 evrov, preračuna na tipično parcelo, torej z objektom velikosti 150 kvadratnih metrov in 850 kvadratov veliko parcelo. Ker je ta strošek toliko nesorazmeren in je bistveno v drugem razmerju, kot so osnove za komunalni prispevek izven kot le 3, predlagam, da torej to povečamo in da to razmerje iz sedanjih pod 30% naredimo na torej 30%, bi znašali obračunski stroški glede na skupne stroške, kar vidite iz gradiva, če primerjate številke 765 tisoč evrov stroškov in pa 225 tisoč obračunskih stroškov. Če te dve številke izdelite, vidite, da predlagamo ne, da komunalni prispevek dvignemo nad 100% raven torej stroškov tega komunalnega opremljanja, ampak da jo dvignemo na 30% raven, kar v absolutnih zneskih predstavlja na to tipično parcelo 2544 evrov. To je prvi razlog. Drugi razlog je, da je seveda tu komunalna oprema na najvišjem možnem nivoju, da tu opremljamo zemljišča na tako visokem nivoju kot nikjer druge v občini in je to že dodaten razlog, da si drznem predlagati tako, bi rekel, ta neljub, predvsem neljub za stanovalce tega naselja kot le 3 dvig komunalnega prispevka, kajti seveda občan, ki gradi izven kot le 3, ne dobi niti približno takšnega obsega komunalne opreme, kot jo bojo za plačilo tega komunalnega prispevka, so deležni bodoči stanovalci kot le 3.
To je drugi razlog. Tretji razlog je, da je nastopila nova okoliščina za občino. Ta tretji razlog ni, bi rekel, neposredno povezan z samim komunalnim prispevkom, vendar je to okoliščina, ki jo kot skrbnik ali pa predlagatelj in izvršitelj proračuna moramo upoštevati, kot rečeno pa to ni razlog, ampak je okoliščina in sicer, da bo občina morala odprejeti kupnine za ta zemljišča, ki pa spet niso povezana s komunalnim prispevkom, plačati davek na dodano vrednost, da ne bo tu prišlo do odmere davka na promet nepremičnin, ampak do odmere davka na dodano vrednost in v višini cirka 100 tisoč evrov je popolnoma nova okoliščina za občino, ki jo moramo vključiti torej v proračun 2015, kar seveda pomeni, da imamo toliko več odhodkov ali pa manj prihodkov od prejete kupnine, ki smo jo dobili sedaj od 15 seveda kupcev, kjer smo tu zemljo prodajali. Vsi ti razlogi so predlog torej za mojo odločitev o predlogu odloka o programu opremljanja, o posebnem programu za to, zgolj za to področje, da bo jasno, ne predlagam, da se v celotni občini sad dvigne komunalni prispevek, ampak zgolj za to področje in vam predlagam sad, da to sprejmete. Uvodoma ne bi zdaj širil debate, no, ne bo se potem še kaj razjasnilo. Ocenjujem, da, pa lahko zaključim, da je komunalni prispevek, bom govoril za seda o dvigjeni, more biti dvignjeni stopni, še vedno zelo prijazen do občanov, ki bodo tu gradili, da je to za njih zelo ugodno, da so še vedno v privilegiranem položaju glede na ostale občane, kajti plačali bodo relativno še vedno nižji delež, torej 30-odstotni delež stroškov, ostali, ki živimo izven, plačujemo 70-odstotni delež stroškov pri komunalnem opremljanju. Ravno tako občani ne bodo plačali davka na prometne premičnine v višini 2%, ker bo seveda občina plačala davek na dodano vrednost, ker ta dvigen komunalni prispevek, ki na tipično parcelo znaša 8257 evrov, ne predstavlja še vedno prijazno občino, če primerjamo z drugimi občinami, ki se tudi poslužujejo teh instrumentov občinskih podrobnih prostorskih načrtov, primer, ki smo ga našli v Slovenj Gradcu, in da smo tudi s tem posebnim odlokom programu opremljanja še pod nivojem tako splošnega odloka v občini Slovenj Gradec, kot tudi splošnega odloka v občini Prevalje in lahko trdim, da še vedno smo do teh stanovalcev v tem primerjalnem smislu prijazna občina in jim omogočamo še vedno v absolutnem smislu 500 tisoč evrov subvencije iz občinskega proračuna za to komunalno opremo. Do te številke se prijete, če zopet odštejete te dve številke, iz katere ste ugradili, torej 765 minus 225, je pravzaprav še več kot 500 tisoč evrov, da je ta subvencija še vedno namenjena s tem 40 bodočim stanovalcem, ki se bodo v prihodnosti tu naselili, zato torej predlagam ta, po mojem mnenju, še vedno prijazen in pa uravnotežen dvig, nepretiran dvig komunalnega prispevka, na ta način seveda, ki je občini omogočen skladu z zakonom. Toliko z moje strani, zdaj, ker seveda je to izredna seja, se niste sestali odborniki, zato odpiram kar razpravo občinskega sveta. Prosim. Ker ni razprave, izvolite, gospod Škafar. Zdaj sem se šalo s tistim, jaz ste mislili. Lep dobar dan vsem prisotnim. Česa se ljudje ne želimo? Bolečine, razočaranja, strahu, hinavščine in laži. Tega se nihče od nas ne želi. Mogoče kdo, ampak ta človek je bolen. Tudi bolezni se ne želimo. Bolezni je treba zdraviti in to čim prej. Če jo zaznamo, če vemo za zdravilo, je to dobro in je treba tudi to narediti. Poglejte, silna pričakovanja so bila v teh letih na nek način občanov, da bo lahko začela končno graditi na območju občine Ravne. To možnost smo dobili po takšnih odločnih okoličnih, po mnogih letih prizadevan, dokazovan tožb, da je to zemljišče prišlo v last občine in da bi nek način bila občina prijazna do tistih, ki bodo imeli možnost graditi. Skozi vse te postopke smo šli,
prišli do tega, da so lahko ljudje se odločili za gradnjo, imeli licitacijo, kjer so ljudje licitirali, dvigovali vrednost tega zemljišča več, kot smo pričakovali. Z ljudmi je bil dosežen dogovor, bila je dana beseda, da je to, da se bo na tem zemljišču lahko gradilo, da se bo zemljišče komunalno opremilo, se pravi, neka obligacija strani enih in drugih je bila dana in tudi narejena. To je prav in pošteno. Ko enkrat daš roko, ko daš besedo, pomeni to, da se mora to izvršiti, ne glede na to, na kak način, tudi če si se mogoče uštev. Ušteje se lahko takrat, kadar nisi dovolj strokovn, nimaš prave pomoči oziroma nimaš dovolj strokovnih ljudi okrog sebe. Ne strdim, da se v tem delu ravno to zgodilo. Občina Ravne ni imela strokovnih ljudi, ni vedela, kaj bo s tem zemljiščem, koliko bo prišla komunalna oprema in to je problem občine, župana in strokovni služb na občini. To nikako ni problem občanov, tistih, ki so svoje obveznosti poravnali pošteno, na pošten način tudi pravočasno. Govorim z vodika poštenosti, lojalnosti do poštene besede. Takrat, kadar požreš besedo, tako ali drugače, si nepošten. Nepošten je, ne sme biti merilo naše občine. Ne sme biti, kakršnekoli obliki že, ne sme biti. Tudi, če smo se ušteli, tudi, če smo si nek način, če smo se zakalkulirali, treba to požreti, pustiti in iti naprej. Zgodbo je treba življenje zmeraj presekati. Vendar nikoli na račun drugih. Zmeraj sežeš se v svoj žep, se pokesaš, prizna svoj greh in greš naprej. Potem ti je odpuščeno. Vendar ne na tak način to, kar predlaga župan, da naj ljudi, ki niso nič krivi, nič dolžni, sedaj obremenimo. Župan je tu najel tri razloge. Nesorazmerno drago opremljanje tega zemljišča. Kaj imajo občani s tem? To smo mi zemljišče videli, smo ga vedeli. Imeli smo možnost, imeli smo pravico tudi zahtevati, dobiti strokovnjake, ki nam bi povedali, koliko in kaj bo to zemljišče prišlo. Mi ga takrat že ovrednotili in bi ljudem pošteno povedali, to zemljišče bo stalo toliko, nič več in nič manj. Se pravi, to je bila prva krivica, prvo nepoštenje, prva nestrokovnost strani občine strokovnih služb. Seveda prvega nadrejenega, to je župan. Komunalna oprema na nižjem nivoju. Fajn, ampak to je komunalna oprema, ki je danes standard. In to je prav. Jaz upam, da bo ta standard tudi posod drugot. Potem župan pravi, da je občina na tem področju malo prijaznejša, cenejša kot ostale občine. Mogoče res, vendar tudi ponekod smo pa tudi dražji, pa se s tem ne hvalimo. Vede, to gre predvsem za besedo, gre za dogovor, gre za nek podpisan dogovor, za pogodbo, ki jo moramo spoštovati. Seveda občina lahko z vidika moči, ki jo ima, sprejemanja zakonodaje, občinske zakonodaje, odloka to naredi. To je zakonito, v skladu vsemi pravnimi normami, vendar ni pošteno, ni človeško, ni lojalno, ni pošteno do ljudi. Lojalnost, poštenje, ki so vam ga volivci izkazali, tu vidim jaz veliko novih obrazov, večina novih obrazov. Govorili ste o poštenju, govorili ste o tem, da tako več kot je bilo ne bo, da je bilo slabo, da bo danes boljše. Če spremljate danes ta odlok, je to prva vaša beseda novih obrazov, ki ste jo požrli. S tem bodo naredili krivico tem ljudem, krivico, ki na nek način se ne bo zlahka oprala. Ljudje bodo to plačali, seveda bodo plačali, jaz vem, vendar madež bo ostal. In ta neljuba zadevščina, ki je, mislim, da bi morali iti lepo naprej, da se to naredi, kar se je naredilo, občani so plačali, kar so plačali, občina, strokovne službe, župan in vsi mi moramo to požreti, prava beseda je požreti, pa iti naprej. Ne pa na tak nepošten način z prisilo, z zakonom, odlokom ljudi prisiliti. Ljudje niso krivi, nič niso krivi. Ljudje so bili seznanjeni, vedeli so, kaj delajo, sedaj pa nova obremenitev. Vse mogoče bo kdo rekel, 2, 3, 4 tisoč ni veliko. Tu ne gre za denar. Gre za denar. Gre pa predvsem za poštenje. Gre za odnos do naših občanov, gre za moralo, gre za to, da se teh stvari mi kot občinski svetnik in predlagatelji enostavno ne smemo privoščiti. To ni prav. Hvala. Hvala gospodu Škafarju za razpravo.
Jaz bi sem repliciral oziroma pojasnil kot predlagatelj, da ne bo zdaj imel občutka, kaj je občina dala besedo, kaj občina ni dala besedo o komunalnem prispevku, ki ga s predlogom sva danes dvigujemo, ni nobenega podpisanega dogovora, nobene pogodbe. O komunalnem prispevku je tekla beseda informativno, na informativnih sestankih, kot je veljal seveda komunalni prispevek, oziroma še danes velja, kot velja do tega predloga. Torej ni šlo za nobeno lojalnost oziroma nobeno nepoštenje, še manj pa za kakršnokoli lomljenje besed oziroma za potegovanje, ki smo se skušali izogniti eni malo bolj ljudski besedi. Občina ni storila nič od tega. Občina je ljudi informirala, da v tistem trenutku velja odlok, ki predvideva 6000 evrov komunalnega prispevka, v resnici je prispevka 5700 evrov, smo se ošteli zgor v tem smislu, smo že napovedali višji komunalni prispevek. Občina je takrat izjavila, da to velja v predpostavki, da se komunalna oprema ne draži, kar nam je eden izmed stanovalcev oziroma teh kupcev pisno priznal. Citiram, nam je bilo obljubljeno, da bo komunalni prispevek znašal približno 6000 evrov, lahko bi se spremenil glede na samo ceno oziroma podražitev same komunalne ureditve. Tako se pošteni udeleženci teh razgovorov spominjajo, kot se tudi sam spominjali in moji sodelavci, da smo ljudi zgolj informirali o tem, kakšen bo komunalni prispevek, nikakor pa sklepali kakršnikoli pisnih zavez ali delali odločitev, ker te odločitve seveda sprejema občinski svet. Tako da ta vidik poštenosti, ki ga omenjate, ni tu prizadet. Osebno menim, da je ravno obratno, da če ne dvignemo komunalnega prispevka ljudem, s katerimi imamo 19000 evrov stroška na parcelo, bomo do vseh ostalih vas, eden je tudi vas v Kotlah 3 do bo doma, naredili večjo krivico, kot pa bomo glede na te nove okoliščine, ko sem jaz povedal, da so nastople, ob istih okoliščinah ne bi niti mi razmišljali o dvigu komunalnega prispevka, ampak zaradi tega smo pa to delamo z veliko odgovornostjo do ostalih občanov in ni krivično do teh ljudi, ampak seveda bi bilo po mojem mnenju, če nam je nemar za proračun, o katerem ste imeli pri prvi obravnavi veliko pripomb, seveda lahko mi teh 100.000 evrov požremo, kdo jih bo požr, ne bo jih požr župan, požrli jih bojo občani, ki potrebujejo boljše ceste, boljše komunalno opremo, socialne pomoči, to so občani, katerim bi naj požrli 100.000 evrov. Zato predlagam seveda za iz odgovornosti do občinskega proračuna, ki je seveda proračun občanov, ne nas, se mi ga ne trošimo, več kot pa sicer, da seveda to sprejmete. Zato to ocenjujem, da ni nepošteno, ampak je seveda neljubo, verjamem, noben mu ni ljubo dati 100 evrov iz svojega žepa, vendar pričakujem razumevanje teh ljudi, za katere delamo vrhunsko komunalno opremo, žal je do drug ni deležen in je še dolgo ne bo v tej občini, živijo ljudje ob makadamu, živijo brez kanalizacije, da ne govorimo, da je tu ločena meteorska in fekalna kanalizacija, da so optični kabli do parcel in podobno, a javna razsvetlava, ne brsine, živite ob javni razsvetlavi in zato se mi zdi, da če naredimo nek tak sorazmeren dvig, nisem predlagal stroškovnega zneska 19.000 evrov, bi bilo prehudo, se strinjali na to, kakvi so stroški, ampak zelo, bi rekel, sprejemljiv dvig, torej v višini, absolutni višini 2.000 evrov, 2.500 je zapisano, ker seveda ne bodo plačali davka na promet nepremičnin, torej je obremenitev dodatna 2.000 evrov, se mi to ne zdi tako hudo, finančno zdaj govorim, da bi tem ljudem bistveno spremenili razmere za gradnjo, se mi zdi pa zelo narobe, če to ne bi nič dvignili. Ravno z teh kontrarazlogov, kot ste gospod Škafar omenili, niti dolgo nazaj, no zato se prečujem, kot obratno, da smo torej bili nepošteni, nelojalni oziroma, da smo snedli besedo. Besede nismo snedli. Nadaljujemo, če še do... gospod Halilovič, lih kamera je bila, nisem videl. Hvala. Ja, jaz na nek način moram reči, da je prišlo do enega absurda v tej zgodbi. Pa je že znan filozof 2500 let pred našim štetjem Lao Tse rekel, da če želiš povečati število anomalij v družbi, moraš družbi dati čim več zakonov. Če hočeš povečati stopno kriminala v družbi, moraš plasirati v družbo čim več predpisov.
Mi živimo v Sloveniji, kjer je čez 800 zakonov. Jaz moram reči, da jih več kot polovico ne poznam. Na podlagi teh zakonov je izvedenih več kot 13.000 podzakonskih aktov. Pa jih tudi ne poznam. Pa mislim, da jih nobeden izmed nas ne. Tukaj v zagovoru poštenosti pa nepoštenosti občinske uprave. V konkretnem primeru je država tista, ki je privedla do tega absurda in ki je vzpostavila nelojalno konkurenco med pravnimi subjekti in med fizičnimi osebami. To bi kolega Škafer mogel vedeti, ker je bil dolgo leta podžupan v občini Ravne na Koroškem. Zakaj? Ker zakon o davku na promet nepremičnin določa davčno stopnjo v višini 2% in so vsi tisti individualni lastniki parcel v kotlah, ki prodajajo nepremičnine, obligirani z dvostopnjsko davčno obligacijo. Na drugi strani imamo prodajalca tudi, mislim, da je Petrol in občina. Občina Ravne in Petrol sta v pravni osebi in zapadeta po zakonu o davku na dodano vrednost, ki pa je 22%. Tu lahko govorimo in moramo govoriti seveda o napaki tistih, ki so sklepali pogodbe. Jaz pogodbe sicer od nobenega lastnika, ki je kupil parcelo v kotlah, nisem videl in ne prebral. Gre pa za favoriziranje oziroma privilegiranje tistih, ki so kupili parcelo od individualnih lastnikov. Tisti bojo plačali 2% davek, vsi ostali 22%. Ker je nekdo na občini spregledal konflikt teh dveh ali pa diskrepanco med tema dvema zakonoma, seveda je naredil napako, ampak nezavestno, jaz mislim, moje mnenje je tako, zaradi kopice te zakonodaje. In posledica tega je, da mi, ki 750.000 evrov prejemljamo kompletno infrastrukturo komunalno na tem območju, da bo občina trpela še ta strošek, seveda ga je treba nekje dobiti nazaj. Nazaj ga pa ne bomo dali mi, ki ne gradimo tam. Mi, jaz ne vem, tu je eden od nas je, ki tam gradi. Ampak zakaj bi solidarizirali vsi ostali prebivalci občine Ravne, če pa je to interes kupca te parcele. In jaz mislim, da tisti, ki je kupil, če gre za bistveno kršitev pogodbe med občino in njim kot kupcem, lahko razdre to pogodbo in odstopi od kupoprodaje. To je najlažji način, da se izogne vsem tem posledicam, ki so nastale v tej situaciji. Moje mnenje je dejansko to, da gre za vrhunsko opremljeno komunalno infrastrukturo, ki jo težko najdeš kjerkoli na Koroškem, tudi v Sloveniji. Težko najdeš takšno opremljenost. In 2500 evrov dodatna vrednost je, mislim, da je skoraj pol strešja pri eni hiši. In prav bi bilo seveda, da se v prihodnje, ko prihaja do teh nepravilnosti, da se najmilejše izrazim, seveda tudi nekdo stopi pred te ljudi, pove jim vzroke, zakaj je do tega prišlo in se jim na nek način upraviči. Jaz pa mislim, da smo mi kot člani občinskega sveta varohi občinskega proračuna in tisti, ki moramo z odgovornostjo proračun uporabljati in ga uporabljati. Ne gre za to, da bo 17 ljudi zdaj na nek način privilegiranih v odnosu do vseh ostalih domicilnih prebivalcev občine Ravne na Koroškem. Tukaj bi jaz z svojega stališča, tukaj sem jaz videl ta problem in tudi pravim, da zaupam tudi nevrednemu zaupanja. To je tisto pravo zaupanje. Tukaj, hvala. Hvala, gospodu Haliljeviču. Bom pa podprl ta predlog. Nadaljujemo z razpravo.
Gospa Gašpre, prosim. Spoštovanje, dovolite, da še jaz obrazložim oziroma podam svoje razmišljanje. Popolnoma razumem ogorčenje in jezo kupcev, ki jim naj bi po novem obračunali višji komunalni prispevek, saj so parcele kupili v dobri veri, da se bodo stroški gibali v okvirih, kot jim je bilo obljubljeno, in ko se lotevaš takšne investicije, je seveda vsak dodaten strošek veliko breme. Da je bila storjena napaka v postopku, torej da se ni obračunal DDV, ampak davek na promet z nepremičninami, je napaka strokovnih služb in davčne oziroma finančne uprave. Res pa je tudi, če pogledamo z drugega vidika. Če bi občina že v začetku kupcem obračunala 22% DDV, bi pri ceni recimo 30 tisoč evrov za parcelo plačali še dodatnih 6600 evrov DDV-ja. Tako pa bodo tudi tisti, ki so davek na promet v višini 2% že poravnali, le tega dobili vrnjenega, tako da so dejansko kupili parcele brez kakršnih koli davščin. Ampak, kot že rečeno, slaba volja in ogorčenost ljudi je razumljiva, saj če se sklene nek dogovor oziroma podpiše pogodba, se sklene v dobri veri, da določila držijo. In če bi bili kupci že v začetku pravilno informirani in seznanjeni s pravo ceno in bi postopki tekli, kot je treba, tega ogorčenja ne bi bilo, pa če tudi bi morali plačati DDV. Najbolj človeka boli, če se nekaj dogovoriš, potem pa je vse drugače. Tako da apeliram na strokovne službe, da se v prihodnje bolj dosledne in previdne, da se takšne napake ne bi več dogajale. Za konkreten primer pa predlagam, da del odgovornosti prevzame tudi davčna oziroma finančna uprava. Hvala. Hvala, gospod Gašper, za razpravo. Ne vidim več koga. Izpravljaj, prosto ne bom. No. Torej, hvala za razpravo. Glasujemo o tem predlogu, da sprejemo torej ta poseben odlok. Predlog sklepa se glasi. Občinski svet sprejme odlok o programu opremljanja zemljišč za gradnjo za območje stanovanjske zidave kot le 3 in merilih za odmero komunalnega prispevka v prvi obravnavi. Kdo je za? Dvanajst za. Kdo je proti? 4 proti, odavljam, da je sklep sprejet v prvi obravnavi. Ker bi bil seveda po poslovniku v drugi obravnavi sklep oziroma predlog odloka identičen v prvi in drugi obravnavi, predlagam sledeči sklep. Občinski svet občine Ravna Koroška in sprejme združitev druge obravnave s prvo obravnavo odloka o programu opremljanja zemljišč za gradnjo za območje stanovanjske zidave kot le 3 merilih za odmero komunalnega prispevka. Kdo je za? Dvanajst za, kdo je proti? Tri proti, kot nam je ta sklep sprejet, da združimo obe obravnavi. Torej, dajem v drugo obravnavo predlog sklepa, da se sprejme odlok o programu opremljanja zemljišč za gradnjo za območje stanovanjske zidave kot le 3 in merilih za odmero komunalnega prispevka. Odlok pa je seveda isti. Torej, odpiram razpravo v drugi obravnavi. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet sprejme odlok o programu opremljanja zemljišč za gradnjo za območje stanovanjske zidave kot le 3 in merilih za odmero komunalnega prispevka. Kdo je za? Dvanajst za. Kdo je proti? 4 proti. Hvala, ugotavljam seveda, da je sklep sprejet in s tem sprejet odlok. Prehajamo na drugo točko oziroma četrto točko, drugo vsebinsko točko današnjega dnevnega reda, predlog za prenos dela objekta Čečovje 12A na Republiko Slovenijo, pa bi kar mogoče gospod Katja Burja Kotnik prosil za predstavitev predloga sklepa. Hvala za besedo. Občinski svet je že v prejšnjem mandatu, če se spomnite, v prenosu dela tega objekta, to je sicer drugega nadstropja B objekta upravne enote, na Republiko Slovenijo že odločal in sicer na podlagi vloge Ministrstva za pravosodje. Predmetni sklep ni bil realiziran, ker smo zahtevali hkratni prenos objekta na naslovo Prežihova 7, to je bil še SDK, resorno ministrstvo pa takrat soglasja k temu prenosu ni podalo.
Pristojnost odločanja je sedaj na Ministrstvo za javno upravo, ki je podalo novo vlogo, in sicer, da se brezplačno odsvojijo vsi poslovni prostori, ki se nahajajo v objektu B in deloma v objektu C, to je tem veznem traktu, ki jih že sedaj vse uporablja upravna enota. In sicer upravna enota jih uporablja na podlagi zakona o upravi, brezplačno in za nedoločen čas. Tako bi se preneslo skupaj prostorov v izmeri 1265 kvadratnih metrov in pa delež pripadajočih skupnih prostorov ter funkcionalnega zemljišča. Občini bi pa bi ostal še ta cel objekt A, del veznega trakta in pa seveda zaklonišče v objektu D. V skladu z zakonom o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti se lahko nepremično premoženje v lasti občine brezplačno odsvoji, če je pridobitelj oseba javnega prava, kar Republika Slovenija seveda je. Argument za prenos pa je poleg že sedanje uporabe prostorov za potrebe upravne enote, ki jih tako ali tako uporabljajo za nedoločen čas, še to, da je to drugo nadstropje prazno, občina nima izkazanega interesa za najem, prav tako jih pa ne potrebuje za upravljanje svojih nalog. Država pa predvideva zapolniti ta del za potrebe državnih organov. Naj povem še k temu, da smo dne 6.2.2015 pa prejeli tudi soglasje Ministrstva za javno upravo za brezplačni prenos objekta v državni lasti na občino, to je ta bivši SDK na naslovu pri Žihova 7. Tako da predlagamo, da podprete ta sklep. Hvala, gospe Katji Burja-Kotnik. Torej, odpiram razpravo k tem predlogu za prenos objekta z naše strani na našo državo, domovino. Izvolite. Če ni... Aha, gospod, njo, prosim. Hvala za besedo. Zdaj, če prav razumem, bo občina dala državi 1265 kvadratov, dobili bomo pa 894 kvadratov, to se pravi cirka 370 kvadratov razlike. Me pa pri tem zanima, kdo zdaj plačuje stroške teh praznih prostorov oziroma kak se bojo potem, a gre potem ti stroški na državo, občina pa potem Prežihovo plačuje. To me zanima, kdo zdaj plačuje stroške teh praznih prostorov. Ja, občina plačuje... stroške praznega drugega nastropja, na, če lahko rečem, sedežo upravne enote, torej, ko prijete upravno enoto, je to leva zgradba v pritličju in pa prve nastropje deluje upravno enoto, drugo nastropje je prazno, tisti stroški so naš strošek, naše breme, medtem ko stroški zapuščenega prostora v centru mesta sva pa so strošek države, torej bivšega SDK, Prežihova 7, 900 kvadratov pa je strošek države, v tem trenutku. No. To se pa pa vse da obrne. Prosim, gospod Halilović. Ja, gledajte, država si vedno vzame kar državnega. To gre po vertikali od vrha na vzdol. Tudi vzame od najmanjšega za sebe, za svoje korito. Tako pa če, jaz vidim tu samo za eno priložnost ob dejstvu, da se zamenjajo te parcele. Jaz mislim, da bomo lahko zdaj na Koroškem prišli do pokrite tržnice, ker zadnji spodnji del bivše SDK je prazen. Tam se stekla lepo priredi se dostop in seveda povežemo odprto z zaprto stojnico in imamo v funkciji, moj predlog je v funkciji tržnico, ki naj bi že enkrat zaživela v teh ravnah na Koroškem. Hvala. Hvala. Zdaj, v sami vsebini bi rekel tega bodočega občinskega objekta, so da bo še tekla nebrž debata, desto pa da bo 5 let omejitveni režim, občina 5 let tu ne bo smela organizirati komercialnih dejavnosti, bi rekel v smislu tržnih, ampak neke vrste javne programe. Teda to omejitev bomo imeli v tem prostoru, potem pa je možno tudi, zanim kam sicer tržnica spada, bolj na trg nebrž, tržno dejavnost, ampak vendar le bomo ideje nabirali in videli, kaj bomo s tem prostorom, koliko to realiziramo. No, se to, za to menjavo se trudimo namreč že, ko milo rečem, desetletje. No.
od 2004 se že dopisujemo z državo, kako in kaj. Nadaljujemo z razpravo. Če nikoga bi predlagal sklep, ki je v treh točkah, to jaz ne bi bral, če se strinjate, predlagam torej sprejem sklepa, ki je na ekranu in pa tudi v vašem gradivu v treh točkah. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, gotovam, da je sklep sprejet. S tem točka končana, krati pa, glede na to, da je izredna seja, tudi končana seja občinskega sveta. Hvala.